Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni na Sport TV-ju, tudi v živo iz Ljubljanske arene Stožice, kjer košarkarice devite Olimpije gostijo tule v Stožicah zveneče ime. To je grški Panathinaikos, to je šele začetek sezone in predvsem pri CD-viti Olimpiji je kar nekaj. Tudi tekom tega prenosa bomo šli čez vse, kdo je ostal, kdo je... Ti pa je tule v dvorani in bo seveda spodbujal svoje varovance. Tule na parketu, tu je tudi Kostas Lukas, številko 10, prva žoga pa za Grke. Lepa podaja Balcerovskega na trojko in je v svoji karieri tudi že preigral marsikajno, zdaj je odličen zaključek Šona Armand. Torej do prvih dveh točk, tam Balcerovski, ki se bori s Karlom Matkovičem in uspešno ga je pri CD-viti Olimpiji. Šon Armand za tri, zadev je trojko, Armand z Lukas. Lepo ga je pričakal Karlo Matković. Slukas. Zdaj poskus za tri in natančen je bil Grigor. Dane družine prihaja. Zdaj odlična. Blok. Zdaj pa podaja do Matkovića, ki je potem uspel. Matković. Lepa podaja Matkovića do Ščuke. Grant lepo je našel tam na trojki povsem samega. Dalje je igral prejšnji sezoni na Mačarskem, zdaj je Souza. To je tudi član Ulma Galatasaraya. In zdaj si lahko obetamo prvi točki. Iz novega mesta, zdaj pa je preko. Zdaj je odlično prestrežena žoga Klobučarja, ki pa mu je potem vladalev. Kops. Lepo Kops do Šaškova, ki je zadejo poraj do konca te prve četrtine. 6 sekund je razlike, ima dve osebni napaki. Pa je Antetokounmpo, kam tudi sam je igral v Ligi NBA pri Dallas Mavericksih. Antetokounmpo bo še enkrat zabil, drugi koš zapored, košarka. In iskal podajo do Antetokounmpa, ki jo je našel in slednji je uspešno. Ampak dobro tule Matković na Slukasu v obrambi. Kyle Guy pa je vrgal in zadev za tri. Ops. Matković, lepo je šel Matković do konca, zadev in bojmo na voljo še težave Kopsa, obrovil dosi, vseeno je Kops prišel do žoge, na koncu pa uspešnost. Lepo je tule Balcerovski sprejel žogo, popravil pa potem Vildosa. Vildosa. Zdaj Sluka za tri. Sov je šel do konca, potem pa je Matković dobil tam žogo, no Balcerovski ga je blokiral. Slukas. Balcerovski. Lepo je tam zaposlil Grigonisa na trojki in še ena trojka košarkarjev Panathinaikosa. Na njem Radović, Matković. Matković za dve zadeva. Rebec. Lepa podaja Rebca do Sova. Odlična akcija, CD-vite pao na kitajskem v Pekingu pred tem dve sezoni pri Milanski Olimpiji. Zdaj je Ščuka lepo zaključil. Slukas. Proti Antetokounmpu, ki se je dobro znašel Karlu Matkoviću. Prešel napad Rebac, Ščuka. Lepo zapijanje sedaj Ščuke po asistenci Rebca. Perspektivnega mladega košarkarja. 21 let šte Rebac. Lepo je Rebac zaposlil Radovića, ki je zadev in bojmo na voljo še dodaten. Spreko.
boli vse, do koša s Lukas, vendar mat. Rebac bo tule skušal zaključiti kar sam. Tako, Mandzukas, Grant, lepa podaja sedaj na Matkoviča za Eliju. Vildosa. Na vrsto ste resne tegli, a telni rezultat. Kops pa lepo za dve. Novi dve točki za Celebrite Olimpije. Tudi lepo zaključuje, jasno. Pops. Matković. Lepo do Jonesa. Jones je bil zaustavljen. Jones prekratek. Tudi Jones skok v napadu potem za Jonesa, ki pa je v drugo zadev. Balcerovski. Pops ga je prevzel. Brez osebne napake nad Balcerovskim. Je bilo na robu. Radović. Radović zadeva trojko. Čuka. Lepo nazaj do Jonesa, ki zadeva. Lepa. Slukas preko Ščuke. Lepo je zadev tole Kosta Slukas. Lepac je med tem na parketu, pa Ščuka. Ščuka je bil zaustavljen. Klobučar je potem pobral žogo. Vilne kot nova ekipa v letošnji sezoni Eurocupa. No, zdaj je Rebac pa hitro nazaj do Matkoviča, ki je za... No, lepo je zdaj Antetokounmpo tam dobil. Tudi to Olimpijo. Sov je šel do konca, pa potem dobil skok Muna. Rebac je šel do konca, Matković pa potem pograbil žogo in zabil. Rebac zdaj sam na trojki, trojka tudi Matica Rebca. Slukas. Nov poskus Grkov za tri, no zdaj ga je zadev Elefterio. No Rebac. Lepo je Rebac zdaj asistiral do Matkovića. Rebac. No, izgubljena žoga in peta osebna napaka Armanda. Balcerovski. Balcerovski je zadev preko Matkoviča. Še vedno Rebac, navzven do Radovića, ki je ostal sam na trojki in lepo zadev. Lukas bo ponovno prišel v igro pri Grkih. Balcerovski pa zadeva. Grant do Sova, oziroma do Balcerovskega. Sov pa je nad njim naredil skoraj da izgubljena žoga CD-vite Olimpije. Ščuka je prišel do nje. Kops. Zdaj poskus za dve. No in izgubljena žoga, tam se Sov ni najbolje znašel. Balcerovski. No, zdaj je šel Balcerovski, čvrsto do konca ob Jonesu in zadev. Sov. Sov je eno trojko že zadev, še ena trojka. Še ena trojka. Začeli ob 19:45 z Žigo Ikićem, ki se mi bo tudi oglasil. Slukas. Slukas je zgrešil. Lovijo Grki, ampak se kaže, da bodo Ljubljančani tale obračun le dobili. Radović zadeva še eno trojko. Šest jih je dosegel v tej četrtini. Zdaj tudi Balcerovski poskuša zamizati CD-vito Olimpijo, torej. Klobučar še enkrat za tri in še ena trojka Ljubljanča. Tole dobrodelno pripravljalno tekmo so košarkari CD-vite Olimpije zaključili na najboljši.